Se spomnim tistega jutra, ker sta oče pa mama hoknu neki stopila, pa gledala gor, pa mali neki brenčal, ne, to so bili pač te aeroplani, se jih je bilo čistem par baje, ki so šli nad Domžale na oddajnik, to sem kasneje izvedel. Jaz sem bil samo slabe volje, ker nisem mogel pač butarce ne žegnul, ker je bila cvetna nedelja. No, pa je bilo pa nekaj časa mir, na ker je sestrična moja, ki je bila 10 let starejša, čez ene dva dni prišla, da na železniški postaji vdirajo v železniške vagone, ker je bil že precej bilo že razsulo in potem so ljudje nosili domov recimo tele kocaste deke od jugoslovanske vojske takratne, tako trobojnica je bila po celi dolžini, to se je kasneje prebarvali v črno barvo, se je pomakali, ker se niso upali imeti vojaških dek doma. Potem celo tak zaboj jajc so prinesle, so se ena tudi razbila s sosedom, ne. Skratka, to, kar sem odetelo v Istanbul, to je med Bežigrajsko gimnazijo in Navjem, je bilo do železniške postaje do Vilherjeve zelo blizu, sam po celi dolžini Navja so šli in so tam, ker se je pač dal, ljudje so mande po raztreseni moki in sladkorju hodili, pa to mene mama ni pustila takrat še zraven, ker sem bil le star, sam mačke manj kot 5 let, ne. No, ampak pa se pa počas spomnim, ko so pa hmaljo premahali Italijani in so bili v tej kasarni, ki je bila tle ob takratni Tiršovi, kasneje še Titovi cesti, zdaj je tam tale Bežigrajski dvor, ali kaj že, ne. So bili Italijani in so oni hmalj začeli s tem tako imenovanim dviganjem zastave na Kongresnem trgu in je šla godba vedno od tukaj, ta italijanska godba s ta velikimi bobenčki in godbenikom, ki je metil palca v zrak. Tam, ki je pa bila nekoč kavarna Bežigrad, to je ne kot ta Astra, ampak bolj dol proti Trstenjakovi ulici. Na Vogalu je bila kavarna Bežigrad, kasnej. Malo prej je bila pa mlekarna, po letu 46 pa celo pionirska restauracija, to bom zdaj toliko preskočil, da bom povedal, da smo tam pioniri dobili, pa pol časih mečken kakava, pa eno žemlo. No, ampak tam je bila pa mlekarna in je bila ena Nežka, so rekli mlekarca, ki je vedno gledala tega godbenika, se je tam postavila in on je tam strumno prkoraku, lahki so špilali, ne, in enkrat mu je tlih pred no palca dol padla, pravijo. To jaz nisem videl, ampak pravijo. In je bil pol seveda osramočen in ga ba je cel teden ni bilo na čelu godbe. So pa šli popolne, da vem, okrog 5, jaz sem iz Detelove pritekel do Tiršove, to ni bilo tako daleč in sem pač tam gledal, da so šli mimo. Za mulca se veste, godba pa sudati pa to komaširajo, se ne veš, zakaj gre, ne. Pa smo se seveda navadili na italijansko hrano, kot sem že prej le omenil, takrat zelo nerad jem polento, pa je drugače čist dobra. Ampak smo, na karte je bila polenta, pa joto se je jedl, smo pa spoznali takrat, recimo pomaranče so se pojavile zanimivo, pa koncentrat pomarančnega soka in pa celo mleko v prahu. Menda biragi, biragi je bilo to, mislimo rekli biragi, jaz ne vem, mislim, da znaš ne tako. Pol me je sestrična pelala še ene parkrat na kupališče Ilirija, prej me je še v stari Jugoslaviji, ker nisem hotel v mrzlo vodo, kar je logično, čez 4 leta star, ne. Pa smo pa že, sem je že malo vodo spravilo, ampak je bilo to pa že banjo v sportivo, posebej za italijanske oficirje, posebej za vojake. In dokler je bila Italija, se je na Ilirijo še kar dal hoditi. To je bil takrat eden najlepših kupališč na Balkanu, 10-metrski stolb za skakat, 10, 5, 3 metre pa metrska ob strani. In pa tudi torej, moški del, ženski del, jasno, takrat še tako vse. Ampak pa pediker, to je bil res lep kupališče, danes je to skoraj čist propadlo, škoda, da ga nostalgično malo ne renovirajo. No, pa tako so pač, pa sem pa jaz začel že v šolo hoditi v prvi razred, tik ob praktično, ko je šla Italija v Maloro, ne, septembra 43. Sem hodil pa tle na vodovodno, ko sem ves čas Bežigrajčan. Sam na vodovodni je bilo pa hmal tako, da je del šole postal tudi kot kasarna za vojaštvo. Že Italijani so nekaj imeli, polk so pa Nemci prišli.
pa domobranci, ki so se ustanovili, potem smo imeli pa samo tri prostore ali pa štiri v celi tej osnovni šoli na vodovodnici, iz te, ki še danes stoji, in se je pouk vsak drug dan vršil. Niti ne, da bi imeli turnost dopolne, popolne vsak drug dan in pa cel let 44, če je bil lepo vreme, smo pa včasih zelo malo spet tekli domov, ker tam okrog pol desetih so se pa pripeljali jenki, ka ne, 15. zračna, zdaj to vem, da je bila 15th Air Force iz Italije in so čez šli, ampak alarm je bil, strah me je bilo, mi smo imeli, vsaka hiša je morala imeti zaklonišče, ampak to je bila drvarnica, podprta, stramovi, pa hiša so takrat imele pralnico in tak kotu, kjer se je perilo kuhalo, ne. Ni bilo nobenih pralnih strojev, hladilnikov, kaj pa, to je bila špajza, pa kanta za mast, pa tak, ni šans, da bi bilo kaj tacega, ker imamo danes. In, no, tako da smo tisto šolo kar hmal spet tekli tlele po vodovodni domov, včasih kakšen polcaj rekel, da moramo iti zaklonišče. Meni je večkrat tudi mama nasprot prišla, se veste, mame pa mame, ne, se bojijo za svoj naraščaj, se ni bila edina. Tako da smo se pač šolali bolj tako, ne, nakratk. Gor sem tudi povedal zgodbo od mojega kasnejšega sošolca iz gimnazije, od Jožeta Šlibarja, tak je imel svetovni rekord v smučarskih skokih. Zdaj je bil ravno 80 let star, no jaz sem dve manj. On je kot Tržičan začel leta 40, ki je bil 6 let star, prvič v prvi razred hodil v kraljevini Jugoslaviji. Pa so Nemci prišli, so ga dali še enkrat v prvi razred v nemško šolo. Pa so se pa preselili sem v Ljubljano, šel pa še tretjič v prvi razred. Je rekel, tako da ima odlično podlago.